Čeprav smo bili v Avstro-Ugrski monarhiji dolga desetletja vajeni poslušati kot o pregovorni ječi narodov, se zadnja desetletja v zgodovinopisju pojavlja trend, ki jo poskuša rešiti zločestega zgodovinskega spomina in jo zgodoviniti kot enega morda boljših ali za človeško življenje ustreznejših imperijev, ki je bil osnovan na transnacionalizmu oziroma transnacionalnih vrednotah. Vendar pa moram reči, da dlje kot sem se posvečala poglabljanju v zgodovinski čas, v katerega je umeščen moj roman, manj verjetno se mi zdi, da imajo zgodovinari, ki pravijo, da je šlo za državno tvorbo, ki bi morda obstala, če prva svetovna vojna ne bi trajala tako dolgo, kot je trajala, če ne bi bila tako uničujoča, kot je bila, in če oblast tekom nje ne bi sprejemala razdiralnih, pa vsaj napačnih političnih odločitev, da bi verjetno obstala